Sabina, najprej hvala za povabilo. Res je, tokrat sva z Nino četrtič z vami. Upam, da bova tudi danes navdušili in ne bova razočarali. Midve z Nino bova v najinem predavanju se bova predvsem dotaknili vloge odraslega pri branju otrok, tako kot je tudi naslov najinega predavanja. Predstavili bova najprej nekaj značilnosti bralca od vrtca do srednje šole, s tem, da se bova večji poudarek dali učencem osnovne šole, ki v bistvu vstopajo v to individualizirano opismenjevanje in dejansko s tem vstopajo v svet branja. V predavanju bova ponazorili vlogo odraslih in njihovih vlog v tem procesu branja in vse, kar bova delili z vami, so v bistvu rezultati projekta Objem, izvedenih seminarjev in pa delo v področni skupini za razredni pouk na Zavodu za šolstvo. Pozdravljeni, še z moje strani. Sama že povedala, bova nekako najino predstavitev razdelili na nekaj delov, nekako 3 dele sva predvideli. V prvem delu bi se radi dotaknili tem, ki sva jih tukaj zapisali, torej skrbi za motiviranost, hkrati raznolikosti vlog, ki si sledijo v procesu učenja branja in branja za učenje, komunikaciji, strategijam in gradnikom. Ker pa je v maniri tokratnega posveta ABC pismenost, ki je povezana z gibanjem, športom in tako naprej, pa bi tudi midve želele začeti na tak način. Namreč, ko spremljava ta predavanja, ki so že za nami v teh 3 dneh, se mi je nekako zdelo, da lahko ob teh predavanjih, ki so povezana tako z športom kot z branjem, nekako najdemo ene skupne iztočnice. In tako šport kot branje, kar je potrdil tudi najin predhodnik, imajo na nek način, so močno povezani s čustvi. In ko si nekje na začetku, te običajno prevevajo neko vznemirjenje, pričakovanje, želja, spoštovanje, konec koncev, tako kot tudi midve v tem trenutku nekoliko dvomiva vase tudi zaradi spoštovanja publike, ki je pred nami, po drugi strani pa tudi strah, negotovost, dvom in tako naprej. In ker bi želeli s tem povezati celoten proces učenja branja, se bova ravno na ta štart najprej osredotočili, kajti na začetku se vse začne. Mogoče vas na začetku izzoveva z enim takim vprašanjem, vas vabiva, da zapišete svoj odziv v klepet, lahko si ga pa preprosto pri sebi zapišete ali pa samo ohranite v mislih. Kateri je vaš najzgodnejši spomin povezan z branjem? Pri tem poskusite razmišljati ne samo o knjigi, gradivu, ki je bilo pred vami, ampak tudi o prostoru, osebah, drugih detajlih. Sem rekla, to misel si zapišite, spravite, mogoče jo spravite v žep, pa bomo ta žep še nekajkrat vmes tudi pogledali. Pa se posvetimo zdaj temu začetku, branje, torej Sandra, kje začnemo? Začnemo v bistvu s tem, da si dejansko, ko gredo otroci na pot branja, si želimo vsi, da bi ta branje postalo vir užitka, zadovoljstva, zabave in doživetja, vendar se vsi zavedamo, da pot do tja je precej dolga in naporna. Zdaj, branje je težko samo po sebi, zato ker vključuje različne psihološke procese in pa dejansko veliko miselnih dejavnosti, ki se dogajajo v branju. O tem bova v nadaljevanju z Nino še spregovorili, ampak tukaj bi morda predvsem poudarili naslednje, da najpomembneje, kar je to, da ob branju oziroma ob pogovoru in ob poslušanju so zelo pomembni pozitivni občutki, ki jih otroci imajo. Bralec, rečemo takrat, da je učinkovit bralec, ko dejansko po eni strani obvlada tehniko branja, po drugi strani pa tudi razume vse tisto, kar je prebral. In predpogoj za uspeh, za to vseživljenjsko učenje je pa dejansko res temeljna veščina, ki je rečemo branje, brez katere ni mogoče ne delovati in ne napredovati v življenju.
Zdaj, tisto, kar je pa ob tem še pomembno, je pa pomembno okolje za razvoj bralnih zmožnosti. Ob tem bi posebej izpostavila naslednje, da razvoj bralnih zmožnosti je predvsem odvisen od tega, kako odrasli otroka obkrožajo tako z govorjenim kot tudi pisnimi besedili. In dejansko, kako ga ves čas spodbujajo k temu, da karkoli se pove ali karkoli se prebere, je v ozadju razumevanje. Zdaj, vzgoja bralcev je dejansko res precej kompleksen proces in pa zavedanje ob tem, da so prvi koraki v tem ključnega pomena. Zdaj, otroci prihajajo v šolo z veliko željo po učenju pisanja, veliko bolj kot učenju branja in se dejansko tudi hitreje naučijo pisanja, zato je treba potem še toliko bolj premišljati o tem, kako dejansko motivirati oziroma spodbuditi motiviranost za branje. Končna stopnja pismenosti otrok je precej odvisna tudi od interakcije družine, vrtca in šole, kar pomeni, da dejansko na kakšen način mi doma podpiramo tisto, kar se v šoli dogaja. Je pa velika ločnica med tem, kar se počne doma in v šoli, to bom Nina v nadaljevanju povedala, in pa težave nastanejo res ob naporih, ki so ob tem, ko otroci usvajajo tehniko branja. In tisto, kar je morda še pomembno povedati, je to, da ves čas, ko ustvarjamo okolje, v katerem spodbujamo bralne zmožnosti, moramo ves čas skrbeti za to, da dejansko otroci bogatijo besedišče, da razvijajo ob tem mišljenje in pa da jih naučimo sanjati in razvijati domišljijo. Na hitro sem pogukala v klepet in vidim, da so nekaj odzivov na najino prvo vprašanje in nekako so tudi odgovor na to, kar sledi. Namreč, ko govorimo o teh vlogah v procesu učenja branja in branja za učenje ali branja za zabavo, na nek način hitro razmejimo te vloge, kaj je zdaj v tem procesu naloga staršev, oziroma katere naloge ima učitelj, oziroma katere naloge so skupne. O otroku, ki je v tem procesu najpomembnejši, pa bova nekoliko kasneje še spregovorili. Skratka, vsi trije zapisi v klepetu so nekako povezani z tem primarnim družinskim okoljem in pa ena beseda se nekako skriva v vseh, to je ta občutek varnosti, ne, in o čemer bomo tudi še spregovorili. Če najprej omeniva starše in zdaj, ko govorimo o tem začetnem obdobju, torej učenju branja, je ključ, se hitro te vloge nekako premešajo in hitro starši prevzamejo vlogo učitelja, tudi pri delu doma. Zdaj, v tem trenutku se v našem šolskem prostoru veliko ukvarjamo tudi s težavami glede velikega povečanja odlogov šolanja in eden od razlogov, ki ga na primer starši navajajo pri tem, ko se odločajo za odlog šolanja, je tudi ne zna še brati. Pomeni, da smo nekako ta pričakovanja kar sami nekako postavili in hkrati to velikokrat vpliva na to, kako starši potem ravnajo. Torej, naloga staršev, in to tudi učiteljem večkrat sporočimo, da je o tem se potrebno z njimi tudi pogovarjati, je predvsem, da berejo otroku, da so z njim, da ga poslušajo, da pripovedujejo zgodbe vseh možnih okoliščinah, da nekako se lotevajo teh skupnih obiskov knjižnice, predvsem pa en dejavnik, ki velja tako za učitelja, še posebej pa ga je treba ozaveščati tudi pri starših, da otroku pri tem postopku učenja branja ves čas dajemo na nek način občutek zmoremo. Torej, da otrok ve, da zmore, kljub temu, da v tem trenutku še ne vidi cilja, ampak ve, da ima podporo, da ima spodbudo in načine, kako lahko do tega cilja na nek način pride. Na drugi strani pa so potem naloge učitelja in tukaj smo včasih kar bomo rekli odločni, ne. Naloga učitelja v prvem vzgojno-izobraževalnem obdobju, na primer, je, da otroka opismeni. Iz točke, konec koncev, če sem zelo plastična, nič, ko otrok še nima
konec koncev razviti negrafomotoričnih, drugih predopismenjevalnih zmožnosti do stopnje, ko otrok tekoče bere oziroma bere z razumevanjem. Seveda se pa na koncu 3. razreda ta postopek učenja nikakor ne zaključi, ampak traja in traja skozi celotno šolsko obdobje. Kar je pomembno povedati pri tem tudi, je to, da učiteljeva naloga je tudi to, da otroka pripelje do avtomatizirane tehnike branja, vzporedno pa se seveda razvija potem tudi razumevanje prebranega. In tako za starše kot za učitelje velja, da nekako zagotovijo pogoje, s tem, da starši v bistvu te socialno-čustvene nekoliko, torej v tem domačem okolju, učitelj pa poleg socialno-čustvenih tudi potem te kognitivne, če jih smem tako razdeliti. Zakaj? V bistvu je pa pomembno, da se tako starši in učitelji zavedamo, da ne gre za dva bregova, ampak da gre za en skupen cilj. In sicer ta skupen cilj sva nekako povzeli po dr. Pečjakovi, ki tega bralca opredeli kot učinkovitega bralca. Torej, želimo otroka, ki bo v branju učinkovit, pomeni, da ima dobro razvito tehniko, da razume, kar prebere, da ima ustrezen obseg besedišča, da je pri branju fleksibilen in da je za branje motiviran. In tukaj starši potrebujejo seveda veliko tega ozaveščanja, veliko tega konec koncev partnerskega odnosa s šolo, da na nek način te stvari tudi skupaj dorečemo, hkrati pa tudi, da se z delovanjem šole jasno tudi opredeli, kaj kdo in kdaj kdo kaj počne. Seveda pa ne moremo mimo tega, kar je že tudi na nek način nakazal najin predhodnik, in sicer postavi se vprašanje, ali novi učenci, otroci, zdaj narekovajih seveda novi, lahko dosežejo cilje z pristopi, ki bi jim lahko rekli, da so stari. Torej tisti, ki izhajajo mogoče še iz didaktik in drugih pristopov, ki so se razvili mogoče še sredi prejšnjega stoletja, če sem zelo, zelo groba. In tukaj ne moremo mimo tega, pa rečemo tudi ameriškega opredeljevanja generacij, ampak sva si sposodili to razdelitev samo z enim razlogom. To, da bi na nek način opredelili in še enkrat poudarili, da ne gre za to, torej, kdo ima boljše ali slabše vrednote, kot je včeraj tudi gospa Kostanjevec lepo predstavila, ampak gre za to, da dejansko na nek način najdemo vzvod, pristope, ki lahko ene in druge poveže in da lahko skupaj delujejo. Hkrati pa, da se zavedamo tega, da na primer imamo v tem trenutku v šoli situacijo, lahko imamo v bistvu 3 generacije oziroma 4 generacije teh deležnikov. Učitelje z ene generacije, starše iz naslednje generacije in otroke v bistvu zdaj iz Z in alfa generacije. Vemo, da vsake zaznamuje nekaj drugega. Naprimer, če samo tako ponazorim nekaj podatkov, ki sem jih našla, naprimer milenijci, ki so v tem trenutku najštevilčnejša skupina staršev v osnovni šoli, naprimer, imajo eno značilnost, da jim vedno zmanjkuje časa, mogoče lahko rečemo tudi, da nam vedno zmanjkuje časa, da najmanj eno oceno sem zasledila, 150-krat na dan primejo v roke telefon. Po drugi strani pa so potem otroci, predvsem ta alfa generacija, rojeni po letu 2010, pa imajo eno novo izkušnjo in so tisti, ki na nek način, kot smo prej slišali, tudi že na ta svet gledajo oziroma bodo gledali povsem drugače in jih je treba predvsem kot partnerje v ta proces vključevati, ker z pristopom, če ponovim izraz prejšnjega govornika, torej morati dejansko več funkcionirajo. Potem nekaj dejavnikov, ki so povezani z branjem, in to sva, torej, kot sem rekla, izbrali predvsem zato, ker so tudi domače raziskave pokazale v zadnjem obdobju, da je treba ta proces branja in pa to, kar se dogaja v šoli, na nek način prilagajati situaciji in da je
pristope, ki jih učitelj obvlada, se jih je izučil, ima veliko izkušenj, so tiste, ki jih mora na nek način fleksibilno prilagajati, pa ne samo razredu, ampak konec koncev posameznemu otroku. Če povem dva podatka iz publikacij, ki so na drsnici, na primer raziskava, ki jo naredil Zavod za šolstvo po vseh zaprtih šol in ima naslov Pouk slovenščine in matematike ter socialno-čustveno odzivanje, je pokazal, na primer, da so šestošolci zaradi pouka na daljavo 4 do 6 ur dnevno preživeli za zasloni, s tem, da v interpretaciji podatkov lahko zasledimo komentar, da je ta analiza pokazala, da teh 4 do 6 ur dnevno, da teh niso bile povezane v večini s šolskim delom. Ali na drugi strani, verjetno ste že zasledili te smernice za uporabo zaslonov pri otrocih in mladostnikih, ki zaradi množičnega pojava kratkovidnosti prav tako ugotavljajo značilnosti, ki vplivajo na to, kako zdaj otroci dejansko v šoli potem funkcionirajo. In pretvarjati se, zdaj bom mogoče groba, da so te težave za nami, je verjetno iluzorno, ampak se jih je treba nekako vzeti kot izziv, priložnost in s pristopi, ki jih obvladamo na nek način, se tega tudi nadaljevati lotevati. In kakor hitro govorimo torej o različnih generacijah, pridemo seveda tudi do komunikacije, ki je, vemo, da vse se začne in konča s to komunikacijo. In to polje vlog, ki se, na primer, s katerimi se soočamo, kadar govorimo o učenju branja ali branja za učenje in se zavedamo, da so med učenci velike razlike, je kar velik poligon za to, da pride tudi do neučinkovite komunikacije. Dejstvo je, da te oblike neučinkovite komunikacije, kadar govorimo o branju, se zgodijo verjetno slehernemu staršu in tudi učitelju. In to je povsem človeško. In nekaj teh primerov sva tukaj poskusili prikazati in zasledili sva tudi raziskavo, da je ena od tistih reči, ki na primer mladostnikom, po domače povedano, jih najbolj živcira, je ta, ko jim starejši, to je učitelj ali starš, na primer, uporabi pridiganje v smislu, ko sem jaz bil mlajši, ali pa kaj podobnega. Potem, na primer, obtoževanje, posmehovanje, taka ironija, ki je v ozadju, ali pa primerjanje, prav tako ena od oziroma oblik komunikacije, ki jo mladi označujejo kot na nek način najbolj negativ, torej tisto, ki ima najbolj negativen vpliv, bodisi primerjanje znotraj v družinskem krogu, primerjanje s sorojenci, ali pa konec koncev tudi primerjanje potem v sami šoli. Ali pa, kot je gospa Andreja Holsedl predavala v ponedeljek, torej, ko je uporabila to sliko, primerjanje tudi v nekem druženju izven šolskega ali šolskega okolja, vse to otroci na nek način zaznajo. Zdaj, verjetno je prav, da na posvetu, ki nosi naslov, torej ABC pismenosti, govorimo o tisti komunikaciji, ki je učinkovita. In pri vseh teh, ki so tukaj navedene, gre za večji problem takrat, kadar se to ponavlja, kadar je dolgotrajno, kadar dejansko odrasli sistematično, ne bom rekla načrtno, ampak v daljšem obdobju večkrat uporabljajo tak način komunikacije in se to potem odraža na tak ali drugačen način, še posebej, kadar je to v povezavi z branjem, učenjem branja, ki vemo, da je naporen proces, ali pa če posplošim kar z vsemi oblikami učenja. Zdaj, če gledamo na drugi strani učinkovite oblike komunikacije, ki nekako jih želimo zamenjati oziroma so tiste, ki jim potem nekako jim rečemo tudi neko nadomestno vedenje, pri tem bi izpostavile 5 ključnih reči. In sicer prva je, da
opazujemo otroka, zdaj to velja tako za starša kot učitelja, da spremljamo otroka, njegov napredek in da ga ulovimo v trenutkih, ko mu stvari gredo dobro. To izpostavimo, hkrati pa tudi, da na spoštljiv način z povratno informacijo, ki ste jo prej omenjali, na nek način spodbudimo k temu, da se sooči s svojo, bom rekla, napako in hkrati potem se sam ukvarja z njo. Še vedno se nam prevečkrat zgodi, da se z napakami, zdaj res uporabljam napake kot zaželjeno sredstvo ali pa dogodek v šoli, kajti napaka kot priložnost za učenje in brez napak ni učenja. Zato če nadaljujem tam, kjer sem začela in potem skrenila, še vedno se nam prevečkrat zgodi, da se s temi napakami, ki se dogajajo otroku, ukvarjata učitelj in pa starš, otroka pa v tej komunikaciji ni. In zato tukaj ponovno ta občutek zmorem, videti neko priložnost za nadaljne učenje, se pogovoriti oziroma primer, če učenec je v neki situaciji, na primer bere besedilo, pa konec koncev naredi veliko nekih napak, takšnih ali drugačnih, ni potrebno, da je povratna informacija na način več beri ali pa še beri, vadi, ker je ta povratna informacija problematična, prvič otrok ne ve, kako naj to odpravlja, ampak je mogoče dovolj, da se dogovorimo, koliko teh napak si bomo pa naslednjič dovolili. Torej, da obrnemo zorni kot in da otrok spozna, da so tudi te napake tiste, ki mu pomagajo pri tem razvoju občutka zmore. Potem seveda opazovanje torej teh drobnih reči, se osredotočiti na pozitivno, kar ne pomeni, da smo slepi za negativno, nikakor ne. Potem pozorno poslušanje otroka, ena od ključnih stvari, torej tudi v domačem okolju, da ko otrok želi nekaj povedati, bodisi o tem, kar je prebral v knjigi, ki ga zanima, o tem, kar se je zgodilo v šoli, vzeti si tudi če minuto, pa mu pokazati, da ga res poslušamo in da nas zanima, je boljše, kot pa 15 minut nekaj početi in otroku niti za trenutek dati občutka, da ga slišimo. Potem priprava na podporo, dogovor za cilj in pa oblikovanje tega cilja vključiti otroka. Tukaj bom prvič rekla, da se moram opreti na izjavo najinega predhodnika, ki je rekel, da se v šoli ne pogovarjamo o ciljih. Jaz mislim, da imamo kar veliko praks sedaj, ko se učenci so vključeni v to oblikovanje ciljev, tudi konec koncev oblikovanje kriterijev o tem, kako bom jaz vedel, da sem uspešen, kaj moram za to storiti in tako. In še enkrat podčrtam ta pogovor, ki je pri tem pomemben. In tu bi izpostavila tri take situacije, ki so verjetno tudi za mnoge učitelje, hkrati knjižničarje in starše velikokrat eno polje za, bom rekla, komunikacijo, ki ne gre v pravo smer. Naprimer, pogosto se dogaja, da imamo po razredih, šolah sezname prebranih knjig, plakate z nalepkami, seznami z ne vem čim obešene na stenah, razstavljene in tako naprej. In tukaj ne bom nič drugega komentirala, kot je samo to, kar z učitelji velikokrat razpravljamo. Moram opredeliti namen tega, kaj si kot učitelj odgovorim, oziroma kako odgovorim na to vprašanje, kaj je namen uporabe takega pripomočka. Mogoče odgovor najdemo tudi ob tem, če se vprašamo, kako se ob tem počuti otrok, naprimer tisti drugi vrste, ki ima 20 prebranih knjig, pa otrok, ki ima eno prebrano knjigo tam v 4. vrsti. Kako se počutijo starši, ko pridejo na roditeljski sestanek in vidijo, torej starši prvega otroka in starši drugega otroka in tako naprej. Ali obstajajo dejavnosti, s katerimi lahko to nadomestimo? Gotovo. In teh praks verjamem, da je že veliko in ni nobene potrebe, da v bistvu skrenemo iz dobrega namena spodbujanja branja s takimi potem nekimi dejavnostmi. Ali pa, naprimer,
knjige, ki jih otroci na primer na razredni stopnji velikokrat pripovedujejo učiteljicam za knjige, na primer za bralno značko in podobno. In potem zato si res učitelj, še posebej, če ima veliko otrok v razredu, vedno lovi tisti čas. In podobno, kot smo prej rekli pri starših, velja tudi tukaj, da ko otrok reče učiteljica, povedal bi knjigo, to je namreč eden od pogostejših, od pogostejših povedi, ki jo otroci uporabijo in vsi vemo, za kaj gre, bi bilo dobro, da se usedemo, da otrok res ima priložnost povedati, če pa mislimo, da tega ne bomo mogli zagotoviti, pa iščimo druge aktivnosti. In pa še ena taka je prav tako, na primer, priprava na Cankarjevo tekmovanje, ki je močno povezano z branjem in prav tako, kot vedno in vsa leta svetujemo učiteljem, ne gre za to, da otrok doma knjigo prebere, da jo prebere in se skoraj nauči vsebino na pamet, ampak gre za to, da v knjigi razmišlja, da vodi na primer dnevnik, ki ga vedno ponudimo, ne vem, učiteljem v 4. in 5. razredu, torej za delo z učenci, da razmišlja in da na nek način se tako v komunikaciji pripravlja potem na tisti spis, ki ga potem tudi spiše. Moram jaz malo pohiteti. Torej, vse to, kar sem povedala, je močno povezano z motiviranostjo, ki jo je Sandra že prej opredelila. In ta motiviranost, tisti, ki ste nam mogoče lansko leto poslušali, ste se mogoče spomnili strategij, ki smo jih omenjali, ki jih lahko kot učitelji uporabimo, konec koncev tudi kot starši, ne moremo pa mimo nečega. In sicer to so čustva. In kakor hitro branje kot eno od najzahtevnejših miselnih operacij, še posebej v procesu učenja branja, povežemo z neko prisilo, z moraš, kot smo prej že slišali, to pripelje do negativnih čustev oziroma čustev, kot pravi kolegica psihologinja Cvetka Bizjak, ne delimo na negativna in pozitivna, ampak so tista, ki nekaj sprožajo. In kakor hitro je otrok v tej coni negativnih čustev, pomeni, se v njem pojavi, začuti grožnjo in v njem se pojavi obrambni sistem, poskrbi zase. In v tem procesu otrok ne more funkcionirati. Kaj šele, da bi ohranjal neko motivacijo, da bi vzpostavljal odnose in tako naprej. Potem povezati, ključno je, da to branje povežemo z otrokovimi izkušnjami, da ga vprašamo, da ga vključimo, torej, da izbiramo besedila, da jim dajemo na voljo, da sami izbirajo besedila, ki jih zanimajo. Še vedno je pa seveda učitelj tisti, ki odloči, ne vem, ali temo izbranih besedil, ali organizira situacijo v razredu, ko otroci predlagajo in se potem skupaj odločimo, kaj bomo na primer prebrali in tako naprej. Pomembna je raznovrstnost besedil, o tem smo že veliko v teh 3 dneh govorili, in pa ne nazadnje tudi spreminjanje različnih virov, na primer virov v smislu branja in hkrati tudi prostora branja. V tem letu smo na primer na razrednem pouku na Zavodu za šolstvo izdali priročnik Pouk na prostem, ima en snopič, ki smo ga poimenovali Jezik in sporazumevanje, in v tem snopiču je kar nekaj dejavnosti, kako lahko vzamemo knjigo ali pa neumetnostna besedila in s tem nekaj počnemo na prostem. Tako da okolje, v katerem smo, je ne samo okolje, ampak da je pri tem branju in po ustvarjanju besedil dejansko okolje tudi vir informacij, razvoja jezika in tako naprej. Izbiro sem že omenila in pa seveda digitalizacija, o kateri bomo še, upam, da uspeli še kaj povedati. Tako, zdaj smo se dotaknili enega od gradnikov bralne pismenosti, ki močno vpliva na te vloge, pa mogoče pogledamo še celoto gradnikov. Poskusimo to branje postaviti v malo širši okvir in sicer v okvir bralne pismenosti, ki dejansko lahko rečemo, da v današnjem času se njen pomen zelo spreminja. Ker namreč ravno dobro razvita bralna pismenost precej vpliva na kakovost življenja. Zdaj v vrtcu in šolah razvijamo različne vrste pismenosti, je pa dejansko bralna pismenost osnova vseh ostalih pismenosti, zato je morda toliko pomembneje o njej nekaj več povedati. Bralna pismenost je torej
neke vrste zmožnost, ki se dejansko ne razvije v otroštvu oziroma je ne pridobimo v otroštvu, ampak je to zmožnost, ki se dejansko razvija celo življenje. In vemo, da z načrtnim in sistematičnim delom na tem področju lahko res napredujemo pri ravni bralne pismenosti. Pri tem pa imamo v bistvu v ozadju premislek o tem, da bralno pismenost sestavljajo tako poslušanje, govorjenje, branje in pisanje, torej vse 4 sporazumevalne zmožnosti. Zdaj, glede na to, da govorimo o bralni pismenosti v šolskem prostoru, je ozaveščenost učiteljev o tem, da so vsi odgovorni za raven bralne pismenosti, tista, ki je bila ključnega pomena v našem projektu. Zato smo tudi oblikovali 9 gradnikov bralne pismenosti in na to bralno pismenost pogledali nekoliko drugače. V tem smo se odločili, da so gradniki govor, motiviranost za branje, razumevanje koncepta bralnega gradiva, kjer ne gre v bistvu samo za orientacijo v bralnem gradivu, pač pa tudi za branje multimodalnih besedil, glasovno zavedanje, besedišče, tekoče branje, razumevanje besedil, odzivno besedilo in tvorjenje besedil in pa kritično branje. Zdaj, tisto, kar je ob vsem tem posebej za izpostaviti, je morda ta motiviranost za branje, pri kateri smo opredelili nekaj elementov, torej kaj oblikuje to motiviranost za branje. Mi smo rekli, da je to v bistvu interes za branje, pozitiven odnos do branja različnih vrst besedil, ki jih v bistvu po eni strani lahko podpiramo in razvijamo v šoli, po drugi strani pa to podpiramo tudi doma. Potem je bralna samoučinkovitost, to je tisti občutek, da ko se lotimo nekaj brati, se čutimo kompetentni, da bomo to tudi zmogli prebrati, in pa izbira tiskanih in drugih virov, glede na namen branja in predvsem uporaba različnih lokacij bralnih virov, kjer gre v bistvu tudi za uporabo knjižnice in dejansko integracijo knjižnice v sam pouk. Pri vsem tem je pa pomembno povedati to, da se dejansko pozitiven odnos do branja ohranja in tudi razvija ob tem, ko otrokom, učencem in dijakom ponujamo različne vrste besedil. Veliko smo govorili tudi o tem, da se ta motiviranost za branje dejansko izkazuje tudi v tem, da otroci samoiniciativno berejo, in tukaj je v bistvu na sliki tudi bralni kotiček, kjer so si deklice izbrale knjige, se umaknile in dejansko samostojno berejo. Zdaj, mi v projektu smo opredelili tudi, kako se ta motiviranost za branje po vertikali izkazuje od vrtca do srednje šole. Morda bi izpostavila samo nekaj teh aktivnosti. Otroci od 1. do 3. leta izkazujejo to tako, da izražajo pripravljenost za poslušanje in branje, tudi tako, da ohranjajo pozornost, da listajo po bralnem gradivu, da so zatopljeni in da vztrajajo pri tem in da izražajo tudi željo po pripovedovanju, kar je velik napovednik dejansko potem tudi bralne pismenosti. Od 3. do 6. leta v bistvu bi morda izpostavila samo to, da ob slikah pripovedujejo oziroma berejo in poznajo in uporabljajo lokacije bralnih virov, to pomeni, da uporabljajo bralne kotičke. Zdaj, od 1. do 3. vijo v osnovni šoli se to nadgrajuje predvsem v tem, da se kompleksnost bralnih gradiv povečuje. Tu bi morda posebej izpostavila, da v prvem vijo veliko delamo na tem, da učenci že spremljajo svoj dosežek pri branju in pa načrtujejo izboljšave. In pa zato, da v 3. vijo pridemo do tega, da dejansko vrednoti tudi svojo motiviranost za branje. V srednji šoli imamo pa potem dejansko, da vztrajajo pri branju tudi daljših in kompleksnejših besedil, do tega, da obvlada veščine strateškega branja, kar pomeni, da dejansko res postane strateški bralec, ki kritično bere različne vrste besedil. Ob tem bi pa morda potem samo še povedali naslednje, da vloga staršev in učiteljev pri branju lahko je vloga zelo različna, od tega, da ustvarimo pač okolje, v katerem poteka taka nestrukturirana dejavnost, kjer gre za popolno odsotnost oziroma udeležbo odraslih,
kjer otroci sami segajo po bralnem gradivu in dejansko berejo, listajo, si ob njem pripovedujejo. Potem drugo je branje na pobudo otrok samih, to pomeni, da v bralnem kotičku otroci sami ponudijo v branje neko knjigo. Vzgojiteljica se je tukaj odzvala in ob tem je ves čas skrbela za vključenost ter interakcijo med njo in otroci in med otroci. Potem za usmerjeno branje, kjer dejansko učitelj usmerja vse bralne aktivnosti, ali pa dejavnost visoko strukturirana, kjer je vodena strani odraslega. Tukaj imamo v mislih predvsem to skupno branje odraslega in otroka. Ja, in če nadgradiva to, kar smo povedali sedaj še s tistim vidikom, ki je ključno za celotno vertikalo, torej otrok, če smem tako reči, torej kaj zdaj ta razvoj branja v smislu ukvarjanja in vpliva odraslega, starša, učitelja in drugih odraslih v tem procesu nekako pomeni z vidika samega otroka. Pa če začnemo pri tistih, ki začenjajo, torej se učiti brati, vas mogoče sedaj povabim spet k enemu razmisleku. Kaj bi rekli, kaj mora otrok znati, zato da lahko prebere oziroma zapiše eno preprosto besedo? Mi smo izbrali besedo objem. Lahko zapišete, lahko premislite, kakor vam je ljubše. Bom počakala za to, da dobimo kakšen odziv. Prepoznati posamezno črko, mora imeti izkušnjo objema, odlično, gospa Ana. Ja, ljubezen, glaskovanje, zdaj smo pa pri tistem tehničnem delu, tako ja, glaskovanje. Ja, še kar vabljeni, a ste kdaj pomislili, koliko reči se mora, oziroma koliko miselnih operacij se mora zgoditi v otrokovih možganih, zato da prebere eno samo besedo. Nevroznanost je izmerila, da na primer za tehnično prebrano besedo, brez da razumeš, kaj pomeni, izvedeš 3 miselne operacije, oziroma izvedeš 7 miselnih operacij, zato da bi pa razumel, kaj si prebral, pa moraš dodati še 30 dodatnih. To samo kaže, koliko energije možganske, kot pravijo psihologi, gre za ta začetni proces branja. In tako bi se lahko vprašali, kaj torej, ko preberem, znam zapisati, pa še ne razumem, koliko potez pa potem še potrebujemo v teh naših kompleksnih možganih, zato da razumemo, da uporabimo v novi situaciji, da zamenjamo besedo z drugo, da jo poustvarimo in da vzpostavimo odnos. In tukaj še enkrat, to je potrebno vzeti za kup, zato da lahko te otroke dejansko spremljamo. In tu je prikazanih teh 7 korakov iz naše pravkar, bom rekla, publikacije tudi, ki bo ravno kar izšla. Torej, 7 korakov, ki se zgodijo do tega, da otrok nekaj prebere. Najprej mora usmeriti pozornost, zato da sploh nekaj. In to ni tako samo po sebi umevno, še posebej pri generaciji otrok, ki prihajajo v šolo. Potem prepoznati mora vse črke, vzpostaviti mora zvez glas črka, potem mora analizirati besedo na glasove, razčleniti glasove med seboj, poznati mora smer branja in nazadnje mora glasove spet združiti besedo, zato da lahko zveni oziroma da dobi ta pomen. In to ob tem lahko že vidimo, koliko priložnosti je, da se nekje zaplete, da otroci že v ta proces na različnih točkah vstopajo. Nekateri, kot smo prej rekli, so na začetku, še pred to fazo usmerjanja pozornosti, drugi že berejo. In to potem kliče po nečem, čemur pravimo v tem trenutku v najnižjih razredih, da gre za tako imenovano individualizirano učenje oziroma branje, ki nam povzroča še kar nekaj izzivov, ampak vedno več praks pa kaže, da je to edina pot in tista prej omenjena učiteljeva fleksibilnost, kolikor želimo res otroke opismeniti. Namreč individualizirana pot opismenjevanja pomeni, da se učenje začenja od tam naprej, kjer je učenec v tem trenutku. To pomeni pri različnih učencih različno.
različnih trenutkih, različne načine in tako naprej. Začenjamo torej s predopismenjevalnimi zmožnostmi, ki so predpogoj za to, da otrok sploh lahko začne brati. In tukaj, če sem nekako kritična do trenutne prakse, smo nekako zelo storilnostno postali usmerjeni in to fazo zelo hitro zaključimo, marsikje ne povsod. Ampak kaj se zgodi, če to fazo usvajanja glasov prehitro zaključimo, je to tako, kot da bi šli po poti, ki je polna lukenj, nekaj naprimer asfaltov, in te luknje, če jih ne saniramo, s časoma postajajo vse večje. In se bo slej ko prej pokazala težava, če ne prej, takrat, ko bo otrok moral brati tekoče ali kakorkoli drugače. Meni zdaj to nekaj samo po sebi skače, kar bom uredila. Evo. Torej, ko govorimo o branju, govorimo torej o tem, zato tukaj en pomin tudi staršem, konec koncev, ki ga je treba staršem predstaviti, naprimer na začetku šolanja, da ne bodo vsi otroci v istem trenutku imeli enakih zapisov v zvezku, da ne bodo vsi počeli enako in da ne bodo naprimer 5. oktobra ob 10. uri vsi na 12. strani v delovnem zvezku, kot bi to povedal dr. Saksida. In to je ključno in to je sodobna didaktika, ki je drugačna od tiste, kot so jo verjetno starši imeli v svojem lastnem izobraževanju in zato je treba tukaj starše k temu tudi ozaveščati. Najlažje to prikažemo tudi z nekaj fotografijami, naprimer otroci 1. razreda v fazi predopismenjevalnih vaj, dela otrok tisto, kar potrebuje, potem faza učenja, črk, naprimer učenje tiskanih črk, kjer gre za naprimer 2 primera iz prakse, kjer učenci sami izbirajo črko, ki se jo bodo učili. Torej, otroci so usvojili postopek, torej najprej velik format, potem zapis malih naprimer tiskanih, če gre za hkratno obravnavo, imajo naprimer pripomočke, kot so kartice, znane kriterije, cilje in potem nastajajo različni izdelki. Otroci se pa zelo individualizirano in samostojno potem tudi nekako postavijo vlogo piscev in bralcev. Tukaj je en primer spodaj, ista ura, naprimer v nekem trenutku, pri črki O in 4 popolnoma različni zapisi v zvezkih otrok. In nenazadnje, potem tudi tvorjenje besedil, ki prav tako poteka individualizirano, kjer pa v zadnjem času zelo, zelo veliko delamo tudi na tem, da otroke načrtno učimo tvoriti besedilo. Pomeni vzeti si čas za to, da načrtuješ, da potem to ubesediš in nenazadnje, da popravljaš, pa spet načrtuješ in tako naprej. Zakaj je to tako pomembno? Namreč branje in vse te stopnice, ki so tukaj prikazane, kažejo na kompleksnost tega procesa, ki je pogosto povezan s to komunikacijo. Namreč te stopnice, vsi bralci gremo po njih, ampak vsi gremo po stopnicah, vsak gre po teh stopnicah različno hitro in na posamezni stopnici se vsak od nas zadrži različno dolgo. S tem, ko smo na stopnici avtomatizacija, to še ne pomeni, da smo učinkoviti bralci. Tukaj se v bistvu delo šele začne zato, da lahko res to avtomatizirano tehniko uporabljamo, torej, da postane uporabna. In nenazadnje, naš končni cilj je to poglobljeno branje, ki pomeni, da otrok lahko gre po prebranem tudi v globino, se o tem pogovarja, išče različne pomene in tako naprej. Pri tem igra pomembno vlogo besedišče, ki ga je treba prav tako načrtno in sistematično razvijati. In na vsaki od teh stopnic so 4, seveda jih je še več. Na prvi je predvsem ta spodbuda te radovednosti, torej da ohranjamo ves čas to otrokovo radovednost do samega branja. In to pa lahko naredimo tako, da izbirajo besedila, da postavljajo vprašanja, da izbirajo naprimer besedila, ki ustrezajo namenu, da jih slišimo, da drug drugemu pripovedujemo, ali pa, kot lahko vidimo tukaj iz prakse druge osnovne šole Rogaška Slatina, da otroci berejo lastne zapise
naprimer hodijo po razredu in učiteljica da znak, preberejo sošolcu nekaj, naprimer, kar so v svojem zvezku zapisali. Ali berejo v vseh mogočih in nemogočih položajih v razredu, ali pa konec koncev berejo tudi na prostem. Potem na vsaki stopnici je ključnega pomena tudi ta razvoj besedišča. Besedišče v smislu, vemo, da je ključno za to, da otrok lahko nekaj razume, namreč brez ustreznega besedišča ni razvoja mišljenja, kot bi to povedal Vygotsky. In zato to načrtno širjenje besedišča pomeni pripraviti se na to, kar bomo brali, poiskati strategije, kako bomo otroke podprli, in nikakor ni dovolj beseda, oziroma vprašanje, katerih besed niste razumeli. Meni, da jaz kot učitelj moram naprej predvideti, kateri bodo tisti motilci razumevanja, se na to pripraviti in otrokom ponuditi strategije, kako to lahko odpravim. Kot so na primer različni slovarji, ti razredni, ki jih otroci ustvarjajo, pogovor o prebranem, načrtno širjenje besedišča ali pa tista strategija, ki jo zdaj že vsi poznamo, 5 prstov in tako naprej, ali pa tale, ki jo imamo tukaj na strani, moj besedni slovar, torej ta steklenica novih besed, ki jo otrok skozi leto ustvarja sam pri sebi. Medtem ko pri poglobljenem branju bi morda izpostavili z Nino tole, da takrat, ko govorimo o poglobljenem branju, gre dejansko za razumevanje pomena in tudi te prenesene pomene. In zelo pomembno pri tem je to zavzemanje perspektiv in pa ustvarjanje analogij ter kritična analiza. Zdaj, strategija, s katero lahko to dosežemo, je tako imenovana strategija recipročnega branja, ko dejansko učenci povezujejo, povzemajo, sprašujejo in napovedujejo ob določenih, ko pač učitelj ali nekdo iz razreda prebere en del knjige. To strategijo lahko uporabimo za ta dolga branja, ki jih imamo v razredu, lahko beremo Ostržka ali pa Moj prijatelj Piki Jakob, in dejansko po enem delu knjige, ko jo preberemo, otroci povezujejo s stvarmi, ki so jih morda že kje prebrali in kaj podobnega, sprašujejo in si zapisujejo, kaj morda niso razumeli, napovedujejo, kaj se bo v nadaljevanju zgodilo, in predvsem povzemajo takrat, ko lahko to naredimo. V sredini pa ponavadi narišejo oziroma opravijo še vizualizacijo, kjer gre za to, da otroke spodbudimo, da narišejo ne samo tisto, kar smo prebrali, ampak morda tudi, če se navežem na Ostržka, kakšen vonj je bil v delavnici, ko je Pepe oblikoval Ostržka, ali pa kakšne zvoke lahko slišimo takrat, ko je Ostržek zbežal Pepetu. Zdaj, miselni postopki, ki so tu zelo pomembni, je to, da ponujamo otrokom najrazličnejše priložnosti za branje različnih besedil. In pa, zakaj je to pomembno? Zato, ker dejansko se z nekaterimi besedami morda v vsakdanjem življenju izven akademskega konteksta nikoli ne srečamo. Zato je ravno to ponujanje različnih besedil toliko bolj pomembno. In še ena stvar, da na napredovanju mišljenja, če se ne naučimo razumeti in povezati besede v nove miselne sheme, se dejansko, kjer gre za ponavljanje besed, se dejansko mišljenje ne zgodi. Zdaj, morda bi z Nino izpostavili še eno pomembno stvar pri poglobljenem branju in gre predvsem za postavljanje vprašanj. Ker dejansko vprašanja, ki se porajajo iz lastnih doživetij učencev, so tudi najboljše izhodišče za pogovor in najboljša pot za visoko motivirano usmerjanje premislekov. Zdaj, obstajajo vprašanja različnih vrst, lahko so vprašanja o razumevanju prebranega, vprašanja za pogovor, za povezovanje prebranega z drugimi temami, lahko pa ustvarjanje ali pa povezovanje z otrokovo izkušnjo. Tukaj je strategija, ki jo je uporabila učiteljica Mojca Pažon, reče ji 5K in Z, ko po prebranem besedilu vpraša kdo, kaj, kje, kdaj, kako in zakaj, ker namreč otroci posledično tudi zapišejo utemeljitev prebranega. In sedaj bi z Nino vas vprašali morda na tem mestu eno vprašanje, in sicer, kako ste se počutili, ko vam ni uspelo spodbuditi motiviranosti za branje,
kje ste iskali razloge za to, ste vztrajali in če da, kako ste vztrajali. Pa morda en hiter odziv v pet. Mogoče pri tem, Sandra, počasi zaključujeva, pa vabiva vseeno udeležence, da k kakem odzivu. Na nekem drugem predavanju se bova dotaknili še teme, ki smo jo želeli na koncu odpreti, in sicer kako zdaj pri digitalnem branju in vlogi odraslega, pa bomo tole drugič. Mogoče se pripeljamo do zaključka, zato mogoče Sandra še pa informacij. Zdaj, prijetna izkušnja v branju in dejansko izkazan interes odraslega za branje so dobra popotnica za vsakega odraščajočega posameznika, ker se zavedamo predvsem pomena ozaveščanja staršev. Smo v projektu Objemu pripravili 6 takih plakatov, ki jih bomo razdelili v vrtce. Avtorice besedil so Dragica Haramija, Marta Licardo in Janja Batič, medtem ko ilustracije je prispevala Suzi Bricek. Naslovi plakatov so zapisani tukaj na desni strani in tukaj je plakat, kako spodbujati motiviranost za branje. Ja, bomo poslali en izvod. Tako da dejansko ozaveščajo pomen vseh tistih dejavnosti, ki jih lahko z otroci za razvoj branja tudi delamo. Ja, in delček teh preprosto odgovorov tako učiteljem kot staršem, nekateri bolj za začetke branja, nekateri tudi po vertikali, bi bilo dejansko dokončanje iztočnice. Berimo, ko potrebujejo otroci objem, uspavanko, ko potrebujejo tolažbo, igrajmo se igre 5 minut vsak dan vikenda za branje, in je vsakih 5 minut en družinski član zadolžen za to branje. Berimo in lahko berimo med vožnjo, berimo z dogovorjenim številom napak, berimo besedila, ki jih je napisal otrok, berimo obrnjeno knjigo, berimo, ko si privoščimo odmor med hojo, berimo etikete na škatlah z žitaricami, ko stojimo v trgovini, berimo recepte, ilustracije, berimo mi kot odrasli, otrok naj sledi s prstom, šele nato naj otrok bere sam krajše dele in na koncu naj otrok počasi bere sam. Zakaj? Ker vsi imamo en skupen cilj, to je priti do tiste ciljne črte, ki rečemo brati. Do tega cilja vodijo različne poti, po teh poteh se hodi različno hitro in po teh poteh se hodi z različnimi sopotniki. In to je prav. In tukaj smo vsi tisti, verjetno, ki ta proces ustvarjamo in verjamemo, da smo lahko uspešni. Ne vem, ali je naključje, ampak ali pa ne, Sandro, sva želeli vsem tukaj prisotnim učiteljem in vseh, ki ste nekako povezani z branjem, zaželeti tudi današnji praznik, pa sva izbrali isto knjigo, kot jo je danes upravila gospa Sabina, in samo en delček iz nje. Vse učiteljice in vsi učitelji na svetu bi se morali deliti z vsemi otroki sveta, kadar ni dovolj učiteljic, jih je potrebno množiti. Tako da s to čestitko se poslavljava, obenem pa se zahvaljujemo za pozornost in veseli bova, če boste v klepet zapisali, ali ste v svoj žep spravili še kaj drugega, poleg tiste začetne misli, s katero smo vas izzvali. Tako da hvala lepa.